Lepo pozdravljeni v prvi oktobrski kroniki tedna. Danes bomo veliko pozornosti namenili turizmu, saj v soboto Kranjska Gora gostila 45. srečanje gorenjskih turističnih delavcev. Beseda bo tekla tudi o digitalnem turizmu. V tednu, ki je za nami, pa so se sestali tudi jeseniški svetniki in svetnice. Kranjska Gora je v soboto postala središče gorenjskega turizma. V dvorani Vitranc je namreč potekalo 45. srečanje gorenjskih turističnih delavcev. Srečanje, ki ga je letos organiziralo turistično društvo Kranjska Gora, je priložnost za izmenjavo izkušenj na področju turizma. Klaudija Gomboc, letos je turističnemu društvu Kranjska Gora pripadla ta čas za organizacijo 45. srečanja gorenjskih turističnih delavcev. Kaj to v bistvu pomeni za vas, čast ali tudi velik zalogaj? Ja, v bistvu bolj čast kot velik zalogaj. Člani turističnega društva Kranjska Gora smo ponosni na to, da smo lahko vsakih 10 let organizator tega prelepega srečanja. Ne nazadnje si lahko z ostalimi člani turističnih društev iz celotne Gorenjske izmenjamo izkušnje, jih pozdravimo tukaj v Kranjski Gori, povemo, kaj imamo novega in seveda, kot sem že rekla, smo ponosni na to organizacijo, seveda pa mi kot predsednici turističnega društva Kranjska Gora z velikim veseljem pri organizaciji takih dogodkov pomagajo tudi člani upravnega odbora. Gorenjski turistični delavci so si najprej ogledali Liznikovo domačijo, Kranjskogorsko cerkev in središče Kranjske Gore. Obiska gorenjskih turističnih delavcev je bil vesel tudi kranjskogorski župan Janez Hrovat. Ja, za Kranjsko Goro je to eno potrditev njene 110-letne zgodovine res aktivnega dela v turizmu. Lansko let smo praznovali prav 110 let in danes smo pač priča enemu dogodku, ki se mu reče pač srečanje gornjesavskega turizma Gorenjske, ampak tukaj v bistvu vidite, da so se zbrali ljudje, turistični delavci, ne samo iz Gorenjske, tudi iz širše Slovenije. Jaz mislim, da je to moment, ki smo ga že prej omenili, ki pomeni eno novo pot v turizmu. Tudi, kot ste slišali, je ustanovljena nova slovenska turistična organizacija, ki bo enovito predstavljala Slovenijo v svetu. Mislim, da je Slovenija za predstavljanje v svetu edina in prava varianta, enotna predstavitev preko STA, pred nove turistične organizacije STO. Turistična zveza Gorenjske ima od letos novo predsednico, ki se je že zavzeto zagrizla v izzive, ki jo čakajo. Ja, je kar zanimivo, moram reči. Človek prej ne ve, kaj se podaja, ali pač, no, veš, da je to ena ogromna zadeva, da je zadej ogromno pridnih društev. Ne bojim se tega zaradi tega, ker sem jih že kar nekaj spoznala in so vsi zelo, zelo zagnani. Ogromni ideji imamo že in mislim, da se bomo uspeli čudovito povezati, ker mislim, da so rabili malo energije, malo mlade krvi, da jih spet malo požgečka in da začnejo spet v tej smeri migati ne samo vsak za sebe, ampak tudi, da se začnemo povezovati, kar je ključno, ker mislim, da smo res Gorenjska ena destinacija, ne pa vsaka občina posebej. Turist pač ne vidi tistih meja. Fajn bi bilo narediti ene hude programe, s katerim bi res turisti padli dol, da bi jim bilo res všeč. Zbrane v dvorani Vitranc je med drugim nagovoril tudi podpredsednik Turistične zveze Slovenije Dominik Černjak, ki je dejal, da Gorenci slovijo kot dobri turistični delavci, manjka pa jim povezovanje. No, najprej moram vedeti, da turizem smo ljudje. Turizem nismo posameznik, smo zgodbe in v turizmu je potrebno sodelovati. In izziv, ki ga imamo v gorenjskih turističnih društvih, ni edini, ki ga imajo Gorenci, to velja tipično za Slovenijo, vendar pa jaz mislim, da z novim vodstvom, pa z ekipo, tudi z novimi župani, ki so razumeli pomen in vrednoto prostovoljnega dela v turizmu, se to sodelovanje premika. Tudi v bistvu vse seveda gre z vrha z glave in sem vesel, ker so začeli razumevati Gorenjsko kot eno destinacijo. Namreč ne domač, ne tudi turist, ne pozna občinskih ali pa regionalnih meja.
Za njega je ena reka prelepa, za njega ena kolesarska pot izziv, za njega so jezera izziv. Tako da vidim ta napredek na Gorenjskem, ko bodo društva začela še močneje med sabo sodelovati, izmenjevati ideje, povezovati vsebine, takrat bo Gorenjska pa lahko še bolj zacvetela, namreč Gorenjska ima ena izmed največjih perspektiv v slovenskem turizmu, bila je razen bleda v preteklosti kar mačken zapostavljena, vendar pa novi trendi, ki prenašajo poletni turizem iz morja v gorska, na jezer in pa v gore med 500 in 900 metri, v bistvu obetajo Gorenjski v naslednjih 5-10 letih ob delni pravi investiciji v infrastrukturo, pa predvsem v zavešenost ljudi in v dobre zgodbe, krasna razcvet. Turizem ima v Sloveniji nedvomno velik potencial in turistična društva kot osnovne celice turizma lahko igrajo pomembno vlogo pri njegovem razvoju. Ja, jaz osebno menim, da turizem že sedaj s 13% družbenega bruto proizvoda je v bistvu eden od teh konj, ki vlečejo slovensko gospodarstvo naprej, da pa se sigurno tega premalo zavedamo vsi v Sloveniji ali pa zavedajo mi se. Tako da ja, verjamemo to, da je treba še več staviti na turizem in investirati tako v promocijo Slovenije v tujini kot tudi v ljudi. In turistična društva so pomemben del tudi društvene dejavnosti, pomemben del vseh aktivnosti, ob tem pa seveda ne gre pozabiti na profesionalno turistično organizacijo, ki skrbi za promocijo Slovenije v tujini, to je STO, ki smo jo težko dočakali in pričakali, ampak pomembno je pa sodelovanje, torej turistične društva skupaj s Slovensko turistično organizacijo in seveda z Ministrstvom za gospodarstvo, ki je odgovorno za turizem, torej tudi z direktoratom za turizem in internacionalizacijo. Vsi skupaj smo, mislim, da tisti pomembni turistični delavci, ki bomo poskrbeli za to, da bojo gostje prišli v Slovenijo, se na to dobro počutili in seveda z veseljem govorili o Sloveniji tudi drugod po svetu. Na prireditvi so podelili priznanja v akcijah Moja dežela, lepa in gostoljubna ter Vrnimo Gorenjski nagel na okna in balkone. Turistično društvo in posamezniki so prejeli tudi priznanja za dosežene uspehe na področju turizma. Med dobitniki priznanj sta bila med drugim tudi Janez Pikon iz Bohinja in Jože Brudar iz Rateč. Za tako dolgo dobo pri društvu so se me pač verjetno v upravnem odboru spomenili. Letos smo tudi smo na občnem zboru mlajši generaciji pripustili in vodenje in vse. In pravzaprav je to neko priznanje za moje delo, pa mislim, da sem ga vesel, no, sej enostavno. Take stvari se ti redko zgodijo v življenju. Med izletniškimi kraji so priznanja dobili tudi Rateče, Mojstrana in Gozd Martuljek, Jure Kavalar iz Rateč pa je bil med prejemniki priznan za najlepše gorenjske nageljne. Kulturni program so oblikovali Triglavski zvonovi. Uradnemu delu je sledila večerja in sproščeno druženje ob zvokih ansambla Zgornjesavci. Po tromesečnem zatišju so se v četrtek na 8. redni seji sestali jeseniški občinski svetniki in svetnice. Med pomembnejšimi točkami, ki so jih svetniki obravnavali, so bile spremembe odloka o občinskem prostorskem načrtu občine Jesenice.
Ta je bil sprejet decembra leta 2013, vendar je že v času priprave in sprejema OPN-ja prišlo veliko pobud za spremembo OPN-ja. Hkrati pa sta se spremenili tudi gospodarska in finančna situacija tako v občini Sloveniji kot v svetu. Zato je občinski svet občine Jesenice že takrat sprejel tudi sklep, da se takoj začne postopek sprejema odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o OPN. Svetniki so obravnavali tudi predlog odloka o uporabi sredstev proračunske rezerve občine Jesenice v letu 2015 in v letu 2016 za odpravo posledic naravne nesreče. Na podlagi odloka bodo sredstva namenjena sanaciji plazu v planini pod Golico, ki ogroža lokalne hiše. Zaradi delujočega plazu pa se je bistveno poslabšalo tudi stanje ceste. Celotna vrednost obnove ceste je po ocenah projektantov skoraj 555 tisoč evrov. Sredstva proračunske rezerve do višine 400 tisoč evrov se bodo namenila za financiranje izdatkov za pripravljalna dela, pilotno steno in za kamnito zložbo. Preostali znesek za dokončanje investicije bo potrebno zagotoviti v proračunu za leto 2016. Občinski svet se je seznanil tudi s poročilom o analizi stanja z področja socialnega varstva občine Jesenice. Center za socialno delo Jesenice ugotavlja, da je še vedno prisotna finančna in gospodarska kriza in veliko število materialno ogroženih ter teže zaposljivih, visok delež starejših kot 65 let, podpovprečna izobrazbena raven prebivalstva v primerjavi s slovenskim povprečjem, visok delež tujcev, ki še narašča, številne družine, kjer se izvaja nasilje in socialna revščina. Kljub temu so v občini poskrbeli, da noben otrok ne gre lačen iz šole. S pomočjo donatorjev, osnovnih šol in javnih zavodov nudijo en topel obrok najbolj ranljivi. Tudi proračunska sredstva na področju socialne naraščajo iz leta v leto. Letos naj bi zato namenili 1,4 milijona evrov ali dobrih 151 odstotkov več kot leta 2007. Svetnice in svetniki so med drugim potrdili tudi prenehanje mandata svetniku Matjažu Kašetu z neodvisne liste za boljše Jesenice. Za konec pa spet k turizmu. Ena od glavnih smernic razvoja slovenskega turizma je tudi digitalizacija. O tem so v petek govorili v hotelu Lek v Kranjski Gori. Turizem digitalno se nanaša na uporabo novih tehnologij pri sami promociji oziroma marketingu na področju turizma. Mislim, da imamo tukaj še ogromen enega potencijala, ki ga lahko izkoristimo, zato smo se odločili, da bomo tudi mehen izobrazili pa informirali, kaj vse lahko delamo danes z digitalnim marketingom na tem področju. Pa bodo danes udeleženci dobili na svete, ki jih bodo pa lahko izvajali v praksi? Bojo dobili izhodišča. Predvsem smo pa ciljali na to, da dobijo inspiracijo, kako začeti delati te stvari, ker danes je na internetu, so tiste stvari, ki nas inspirirajo, nas tudi potegnajo in tudi v turizmu moramo v to smer delati, da inspiriramo naše goste, da vidijo, kaj imamo, pa da pol pridejo sem k nam. Svetovni splet je vse bolj pomemben na vseh področjih našega življenja. Pa dajemo dovolj poudarka na njem tudi v turizmu? Mogoče ga dajemo premal, mislim, da ga vsa Slovenija daje mečkam premal, ampak vse te stvari se kar spreminjajo, tako da gremo v pravo smer. Zdaj pa še k dogodkom v prihajajočem tednu. Prihodnji teden, natančneje v četrtek ob 17. se bodo sestali bohinjski občinski svetniki in svetnice. Na dnevnem redu imajo 13 točk, med katerimi so prva obravnava odloka o plovbnem režimu in odloka o občinskih taksah. Pravilnik o ohranjanju in spodbujanju razvoja kmetijstva in podeželja v občini Bohinj za programsko obdobje od 2015 do 2020. Svetniki se bodo seznanili tudi z informacijo o gradnji blejske obvoznice, predstavitvijo delne rešitve smučišča Kobla ter z informacijo o aktivnostih v zvezi z bohinjskimi hoteli. V okviru projekta Anima Sana se oktobra na Ragorju začenja prvi sklop brezplačnih predavanj oziroma delavnic na temo krepitve duševnega zdravja za socialne delavce. V okviru srečanj se bodo udeleženci naučili, kako pomagati ljudem z duševno stisko in kako iz težav, s katerimi se srečujejo v službi, ne nositi teh domov.
Program sestavlja 5 srečanj po 3 šolske ure. Srečanja bodo potekala vsak četrtek od 8 do 11 v sejni sobi Razvojne agencije Zgornje Gorenjske na Jesenicah. Delavnice se začenjajo 8. oktobra. V gasilskem domu v Gozdu Martuljku bo v ponedeljek ob 17. predavanje, kako od zelišč in začimb dobiti 1000-krat več moči. V torek ob 17. bo v dvorani Kolpara na Jesenicah otroški živžav z Romano Krančan. Na prireditvi, ki so jo pripravili ob tednu otroka, bodo sodelovali tudi otroci iz vrtca Jesenice. V sredo ob 9. bo v Liznikovi domačiji v Kranjski Gori potekala delavnica z naslovom Hlapec in kozolec. V Kosovi graščini na Jesenicah bodo v četrtek ob 19. odprli likovno razstavo Aleksandra Brezlana. Razstava bo na ogled do 12. novembra. V Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani bodo v petek ob 18. odprli fotografsko razstavo članov kulturno-umetniškega društva Gozd Martuljek z naslovom Narava. Na ogled bo do 15. novembra. Planinsko društvo Gozd Martuljek prihodnji konec tedna pripravlja 2 pohoda za svoje člane. V soboto se bodo mladi planinci odpravili na izlet na Kota. Odhod bo ob 7. izpred penziona Špik v Gozdu Martuljku. Od tam se bodo v nedeljo ob 6. odpravili tudi planinci, ki se bodo udeležili pohoda na Muzec in Gabrovec. To je bilo vse za danes. Želimo vam prijeten teden in se vidimo spet prihodnjo nedeljo. Nasvidenje.